Vidite, sem se danes spet odločil, da grem malo še probat svojo srečo v tej jeseni. In upam, da bo kaj uspeha, ne. Želel bi vam pokazati, za kakšen način hranjenja sem se odločil. Ker je že bolj hladno in vse skupaj, sem se odločil za hrano, ki je, bom rekel, skušala biti čim bolj atraktivna. Zdaj, če mi bo to uspelo, to bomo videli. Skratka, pokazal vam bom, kako jo bom pripravil. Vzel bom konopljo, ki je že pripravljena z različnimi sladili, vse skupaj. Torej, dal bom malo konoplje. Malce zmletega tigrovega oreščka. Zadeva je, bom rekel, kar fejst sadnega okusa. Takole. Tako. Upam, da se vidi. Tako. Temu bom dodal še malce celih tigrovih orečkov, ki so že fermentirani, vse skupaj. Jaz to vse skupaj dam v takšne vrečke, da mi pol se ne zgodi, da bi mi teklo kaj po avto, ne. In ponavadi jaz to lepo dam rajši v te vrečke, pa zaprem vakumsko. Zatem aparatom za varjenje folije. Ostanejo mi dalj časa, če jih ne odprem. In pa verjetno, da se mi kaj polije, pa avto je manjša. Tako. Danes bom pripravil, sedaj bom pripravil malo manjšo količino. Temu smo dodala, smo rekla, tigre oreščke z posadnjim okusom. Dodal bom še malo tigrevega oreščka. Zmletega. Ki je pa že kar precej fermentiran. Vidite, zgleda kot mleti orehi. Tako. Seveda bom tej hrani dodal tudi feder hrano. Tako. Vse skupaj dobro na suho premešal. Tokrat bom delal hrano brez koruze. Torej samo tigrov orešček, konoplja, mlet tigrov orešček in pa seveda dodal bom tudi nekaj teh, bom rekel, narezanih bojlov, ki jih jaz nažalost moram danes rezati na roko, kajti nimam zraven mlinčka, ampak tudi to se da zelo hitro narediti, če smo malo vešči. In pa seveda, če so bojle sveže. Za te mesece priporočam bojle, ki so, bom rekel, res sveže, mehke. Kajte v hladni vodi rabijo te bojle manj časa, da začnejo spuščati tiste svoje arome, okus. In so zaradi tega za moje pojme bolj primerne. Tako. Sedaj bom tej hrani počasi dodajal vodo in vse skupaj dobro gnetel. Tako, da bomo potem skušali iz te hrane narediti takšne kepe, ki jih bomo lahko odvrli na mesto, kjer bom lovil. Lovil bom danes na razdalji nekje 20 metrov, kar mi zadošča, kajti na mesto, kjer sem, je globina nekje okrog 4,8 metra, 5,7 metra. Lovil bom nekje na 4,5 metra globine, kajti domnevam, da se riba nahaja na tej globini. Tako da, ja, upam, da sem se odločil prav. Eno palico bom nastavil, tako kot sem rekel, na 4,5. Ta drugo palico bom pa postavil pol v malo večjo globino. Tako da upam, da bom imel kaj sreče. Če ne danes, sedaj, pa mogoče pol kaj čez noč. Skratka, kasneje vam bom pokazal, kako še bom opremil svoje trnka. In to je to. Tako, hrana imamo zmešano. Iz te hrane bom oblikoval takšne kepe. Nekje 4-5 zadošča, ni potrebno več, raje nahranim kasneje, ko
bo kakšen prijem, pa raje takrat dohranim. Ta hrana je zelo atraktivna, tudi za manjšo ribo. Sami vemo, da če bomo privabili manjšo ribo, bomo s tem zbudili zanimanje tudi pri večji. Tako, da vam pokažem še navezo. Uporabil bom inline svinec z fiksno montažo, pred vrvico nekje okrog 18 cm z navezo v snežaku. Tukaj imam tako imenovane topljive bojle, tako da ja, upam, da mi bodo ti v tej mrzli vodi oziroma v tem vremenu prinesli nekaj sreče, saj ti se lepo počasi topijo v vodi in oddajajo tisto svojo aromo in vse ostale atraktorje. Tako da upam, da bo kaj sreče z njimi. Tole palico bom nastavil nekje na globini okrog 5,5 m. Naslednjo oziroma drugo palico sem se pa odločil, da bom uporabil sistem popolnoma enak, inline svinec, fiksna montaža, 18 cm je predvrvica, klasična naveza. Na drugi strani bom pa uporabil samo en bojni z manjšim pop-upom, bolj pink barve, tako da bom rekel, bom skušal vplivati bolj na tale vidni spekter. Obenem mi bo pa tale bojli tudi malce dvigen v primeru, da bom naletel na kakšno listje, karkoli, bo tale barva malce izstopala in bom s tem tudi poskušal predlisičiti kakšnega krapa. Tako da ja, upam, da bo kaj sreče. Oba trnka oziroma na obeh palicah bom dodal še za dodatno atrakcijo. Zelo znano zadevo, ki jo jaz zelo rad uporabljam, kjer me poznate, veste. PVA vrvica z narezanimi bojlicami. Te bom dodal zraven na trnek, odvrgel na mesto, kjer mislim loviti, s tem, da bom na to mesto pol dodal še cirka nekje 2 do 3 kepe hrane. Tako da ja, upam, da bo nekaj sreče in da se bomo videli v blazini kasneje. Mogoče bo čez noč kaj bolje. Tako da ja. Glede na temperaturo vode in vse skupaj, na vreme, sem mnenja, da je riba tukaj se zadržuje malce na večji globini. Tako da upajmo, da imam prav in da se ne motim. Tako da, kot sem rekel, vidimo se kasneje v blazini ali pa jutri zjutraj ob poročilo iz noči, kako in kaj. Držite pesti, vsem vam pa želim dober prijem in se vidimo kasneje. Evo, prvi blagoški krap je uspel nas obiskati, oziroma taktika, ki sem si jo izbral, je prava. Tako da, ljubčka vračam počasi nazaj na svoje toplo domovanje in lepotec je tu. Pozdravljeni prijatelji, kot ste videli, noč ni prinesla nekega velikega uspeha. Prvi prijem smo imeli sedaj zjutraj ob 7. uri, krapa nekje je okrog 7,81 kg, kar seveda me je zelo razveselilo in znova pognalo, bom rekel, tale adrenalin. Po meni in me je dokončno prebudilo, kajti po noči sem bolj slabo spal, krapi so me kar neprestano jezili na mojem signalizatorju.
zgleda, da so imeli zvečer kakšne igre in so se samo igrali za mojo vabo, tako da kakšnega prijema ni bilo. Skratka, odločil sem se, da vam pokažem en rig oziroma trnek na vezo, ki jo jaz zadnje čase vse pogosteje uporabljam, kaj ti jim prinesla mi je, bom rekel, zelo lepe rezultate že in veliko krat mi je prišla že zelo prav. Zato sem, bom rekel, se stalno bolj posvečam v to smer. Seveda še vedno zelo rad uporabljam klasično navezo, vendar je to postala, bom rekel, moja druga najljubša naveza. Predvsem jo pa zadnje čase uporabljam na jezerih oziroma gramoznicah, kjer imam trdna dna, torej ali je peščeno, prodnato ali, bom rekel, rahlo kamnito. Zakaj? Zato, ker ta naveza nam omogoča, da skoraj nimamo zapletanja pri metanju naše vabe v vodo. Vsi poznamo zadevo, ko se nam las zamota okoli svinca ali karkoli. Pri tej zadevi to skoraj ni možno. Ja, še do zdaj tega nisem doživel po izkušnjah mojih prijateljev, ki imajo že več, bom rekel, ribolovnih dni na grbi kot jaz. Tega nikoli niso doživeli. Ne rečem, da ni možno. Vse zna zgoditi. Skratka, rad bi vam jo pokazal. To je bila tudi naveza, ki mi je danes zjutraj prinesla, bom rekel, uspeh. Tako da mislim, da bi se splačalo, da vam jo pokažem, kako si jo pripravim. Mogoče bo kdaj želel kdo to tudi sam preizkusiti, zato se bom skušal potruditi, da vam jo pokažem čim bolj nazorno. Z mojimi prsti bo to vse skupaj malce težje, ampak ne mi zameriti. Če pa kdo rabo kakšno pomoč, pa ni problem. Kar kontaktirate me preko, bom rekel, Messengerja ali preko Facebook strani in vam bom skušal pomagati, če boste pomoč potrebovali. Skratka, rabimo vse, kar potrebujemo za tole navezo, je fluorokarbon, po želji. Jaz trenutno uporabljam 0,40 mm. Na to potrebujemo trnek, antitangle, vrtljivko, manjše velikosti, tam nekje 6. Eni uporabljajo še manjše, jaz raje uporabljam 6, samo zaradi mojih prstov. Teda prosim, ne mi zameriti. Skratka, odrežemo se en košček fluorokarbona, preložimo, da dobimo takšno zanko. Vidite? Primem zanko na vrhu, da se mi ne more premikati levo, desno. Vzamemo trnek. Tako. In ga položimo zraven med prste. Tako kot držimo zanko, tako primemo trnek. Sedaj tale špic fluorokarbona potisnemo skozi uho z zadnje strani, da nam kasneje ne bo v napoto. Tako. Vidite? Evo. Sedaj jaz vežem za mene na najbolj enostaven način. Lepo vse skupaj dobro primem z dvema prstoma. Primem tole zanko in grem samo enkrat, dvakrat, trikrat, štiri, petkrat okoli, takole. Gledamo, da so te zanke čim bolj obse skupaj, da so dobro napete. Primemo z prsti naprej te zankice, da se ne zrahljajo. Sedaj vzamemo tale špic, ki smo ga prej potisnili iz zadnje strani trnka skozi uho, nazaj ven. Takole. In z prsti poskušamo zategniti tale vozel. Med tem časom še zmerom držimo trnek
in zategujemo. Tako. Sedaj primemo drugo stran fluorokarbona, primemo tole stran in malce zategnemo. Tako, dobili smo tole. Vidite? Tako, preden dokončno zategnemo, jaz postavim tale vozel na mesto, ki ga želim imeti. Pri teh zavitih trnkih, ki jih jaz uporabljam, to so ti tako imani Nashovi X-Fang velikost 5, ga postavim nekje približno na tole mesto. Vidite? Dokončno zategnem. In del, ki gleda proti vrhu trnka, enostavno odrežem. Čim krajše, takole. Tako izgleda ta zadeva. Prosto bingljač. Vidite, nič ni. Sedaj vzamemo vrtljuko, ki smo si jo pripravili. In jo napeljamo na naš fluorokarbon. Jo spustimo, da pade prosto na trnek. Tako. Sedaj vzamemo fluorokarbon. Tu si malce pomagamo, malce poravnamo, če je potrebno. Tako. Vozel poravnam. Tako, da mi izhaja fluorokarbon na zgornji strani iz trnka. Tako, vidite. Primem in enostavno napeljem konec fluorokarbona ponovno skozi vhod trnka iz zadnje strani. Iz zadnje strani. Tako. In sedaj oblikujemo naš D. Gledamo, da je tale D čim lepše oblike. Primemo in ponovno petkrat zavijemo okrog trnka. Enkrat, dvakrat, trikrat, štiri, pet, se vrnemo in potisnemo začetek fluorokarbona ponovno iz zadnje strani trnka skozi uho. Tako. Primemo trnek, zategnemo in dobili smo trnek, tako imenovani D-rig ali D-montažo, na katerem vidite, potuje vrtljivka brez problema gor in dol. To nam omogoča, da ko trnek leži na dnu, približno takole, izravnano, bomo rekla tako, da vam malo primem, da vam malce poskušam to predstaviti. Tako leži trnek na dnu z rahlim vefterem oziroma balansiranim bojljem. Lahko lovite tudi na grunt potopni bojli. Jaz jih uporabljam vedno. Tudi pri potopnih, lahko ga uporabite tudi pri pop-upih. S tem, da pri pop-upih moramo paziti, da če je potreba, da dodatno obtežimo vrvico, da nam to ne stoji preveč v zrak. Pri teh trnkih je dobra lastnost tale, da ko riba srka naš bojli in ga izpljune, se trnek avtomatsko postavi v tisto pozicijo, da se takoj zapne za ribja usta v ali kotiček ali v spodnji del ust. Pri teh trnkih je to, bom rekel, v 99 primerih tako. Jaz jih zelo rad uporabljam. Tako da. Na drugi strani nas zdaj preostane samo, da dodamo še anti-tangle, naredimo zanko in je to to. Kako navezamo bojli? Jaz zato uporabljam zobno nitko. Lahko jo pa kupite tudi v ribiški trgovini s posebno nitko, ki se je reče bait floss. Jaz uporabljam zobno nitko, odrežem se en košček, približno takole. Jo napeljem skozi prosto uho vrtljuke. Poravnam, da je približno enako na obeh stranih. Takole.
In na to nitko nanizam naš bojli. To vam bom sedaj pokazal. Pri teh mikro pop-upih jaz zelo rad prej navrtam, da mi ne počijo. Tako. Nanizam. Pri tem načinu vabe moramo vedno, če uporabljamo dva bojlja, oba dati na iglo. Lažje, enostavno je pol oba nanizati na tole zobno nitko in pritrditi. Tako. Evo, damo zobno nitko v uhico, potisnemo naše bojlo na nitko in potegnemo nitko skozi oba bojla. Tako, sedaj potegnemo te bojle do vrtljivke. Lahko, če je bojle zadost mehkat, vrtljivko malce damo not in vidite, ti bojli so vrtljivi v vse smeri, prosto gibajoči. Tako da, ni problema. Kako zdaj to pritrdi, da nam bo vzletelo? Enostavno naredimo 2-3 vozle, zanke, čiste enostavne, enkrat, dvakrat, jaz mislim, da bo pri meni zadoščala, pa dajmo še enkrat, tako da bo vam laže, tako. Odvečen del odrežem, takole. In uporabljam žigalnik, ki je vedno z mano. In tole malce te nitke prižgem, stopim, pritisnem s prstkom. Tako. In naša vaba, da vam bom lažje pokazal, evo, je pripravljena, vidite. Sedaj, ko tole leži na dnu, v tej poziciji, pri vsrkanju, tale bojli bo zdaj stal malce po konci, pri vsrkanju, ko ga bo krab vsrkal, se bo tale bojli prosto pregibal, za sabo bo potegnil trnek, takole, in ko bo krab, kar v večini primerov tudi naredi, poskušal izpljuniti bojli, bo bojli potoval po tem deju, ki smo ga oblikovali, nazaj, in vidite, trnek se avtomatsko postavi takoj v tisto agresivno držo, ki omogoča, da se zelo na hitro zahaklja v spodnji del ust, ki je tudi, bom rekel, ena najboljših mest, da zapnemo krapa. Tako, to je vsa strokovnost. Na tale trnek lahko dodate, tako kot jaz, večkrat dodam tudi vrvico, PVA vrvico z narezenimi bojlicami, dodate zraven in odvržete na mesto ribolova. Pred vrvice vam priporočam nekje okrog 15 do 18 cm. Ena dobra lastnost teh vrvic je, če pogledate, v vsakem primeru, tudi brez anti-tangla, se tale vrvica vedno poravna in nam sili, bom rekel, vabo v stran od svinca. Kar nam omogoča ravne mete, brez zapletanja in tudi naša vaba je, bom rekel, z uporabo manjših pop-upov se lepo vleže na dno, brez, da bi imeli strah, da bo vaba, bom rekel, nekje zmučkan ali karkoli, oziroma da je las, na kateri imamo predvez, zmučkan, zamotan. Pri tej navezi do tega ne prihaja. To je moj kaderik, ki ga jaz uporabljam, tako si ga jaz navežem. Če želi kdo poskusiti, bom seveda zadovoljen. Poskusite, mogoče vam bo pomagal. Sploh v vodah, ki je, bom rekel, zelo jasna voda, čista voda, je tale naveza z fluorokarbonom, ki je skoraj neviden v vodi, lahko smrtno učinkovita. Poskusite, naj vam ne bo žal. Tako, jaz sedaj bom s tem zaključil. Upam, da še bo danes kakšen prijem. V nasprotnem primeru, če ne bo, bom rekel tako, preživel sem še en, bom rekel še en lep 24-urni ribolov v jezeru Blagoš. Kljub jesenskemu oblačnemu vremenu sem bil v dobri družbi z prijateljem, tako da še je čas, riba še dela. Pojdite za vodo, poskusite še loviti,
ne pospravite opreme prehitro. Vsi, ki boste še poskušali, vsi, ki še lovite, želim vam dober prijem, obilo sreče in imejte se radi. Se vidimo do naslednjič.